Preizkus v debatah, poznavanju zgodovine, naravoslovja, umetnosti, sociologije in psihologije poteka najprej v Sloveniji, nato v Barceloni, kjer so skupaj prejele 21 medalj, kar jim je odprlo pot v Ameriko. V Ameriki smo dobile 5 srebrnih in eno zlato medaljo, se pravi skupaj 6. Mislim, da smo dobile vsaka svojo medaljo iz debate, srebrne vse. Medve s Petro smo pa dobile še medaljo iz posebnega področja, ki se imenuje Da Vinci Award. Pa dobile smo tudi veliko medalj iz esejev. Voljo za priprave na tekmovanje, ki je zahtevalo precej dodatnega dela, je dekletom vlila učiteljica angleščine in njihova mentorica. Smo videli, da je zelo zabavno, ker se nekaj novega naučiš, spoznaš nove ljudi, vidiš na drug način vse in smo se odločili, da bomo šle probati. Na tekmovanju v Ameriki je sodelovalo okrog 2500 učencev iz več kot 50 držav. Iz Slovenije je sodelovala še osnovna šola Danile Kumar iz Ljubljane, ki je mednarodna, torej pouk poteka v angleščini. Sonovčanke so bile edine iz šole, kjer je angleščina zgolj predmet. Večinoma so bile to šole iz angleško govorečih držav ali pa mednarodne šole iz ostalih držav po svetu. Tako da meni se zdi res velik dosežek in velika čast, da smo sploh se kosele z vsemi temi učenci. Šolska tekmovanja prispevajo k odličnosti, povzročajo pa tudi stroške in pot čez lužo je stala okrog 10 000 evrov. Za Ameriko smo izvedli to dobrodelno prireditev, kjer so sodelovali glasbeniki z Rebeko Debel na čelu in tu smo pridobili od obiskovalca kar veliko sredstev. Vsi glasbeniki so se odpovedali honorarju. Poleg tega smo zaprosili vse okoliške podjetja, da so nam pomagali. Zaščitni znak svetovnega pokala znanja je alpaka, vrsta ovce, in tekmovalci morajo o prejemu maskote priseči, da bodo zanjo dobro skrbeli. To pomeni pridno nabiranje znanja tudi v prihodnje.